Poznam te kot eno najbolj strajnih, trmastih žensk oziroma športnic, ki je v pozitivnem smislu besede, mislim to. Sej, če ne, tudi mikrofon leti tudi dol po tli. Pa si pa tudi rojena zmagovalka. To se pravi, po takem, ki je bil recimo po tem, računaš, da se lahko, mislim, a je tvoj načrt sploh, da se vrneš v top, oziroma, a je to sploh možno po takih, po dveletni pauzi? Kaj ne, se nisem edina, ko so se vrnali in so bili še boljši in so dosegli še dost kolajn, rekordov in ne vem kaj vse. Tako da, kar se tega tiče, sploh ne, ampak to je sem tiste, kaj si v bistvu osebno želiš, ne? A si želiš še biti pod takim stresom, ker to pač ni enostavna stvar, da recimo greš na veliko tekmovanje, ali so to olimpijske igre in vsi pričakujejo tebe najboljši rezultat ali pa kolajno in tebi se mogoče, ne vem, takrat naredi kaj, ne vem, da nisi jih tisto 100% ali pa karkoli, kar je bilo možno takrat na olimpijadi v Atenah, tudi z mano, ne. Ampak na srečo sem bila potem tretja na koncu. Ja, to je lihtar tvoje terme. Ja, in se pravim, da tist, kar si človek v bistvu sam želi, ne, jaz sem pač tako, da se prepustim času, ne, sama in kar treningi bolj prinesti, to bom jaz tekla. Delam pa nekih ciljev, da zdaj moram posvojiti še to kolajno, pa moram posvojiti to kolajno, pa moram to laufati. Se pravim, da bom vesela z vsakim rezultatom. To recimo 2-2, pa to 1-58. Tako da, res pa je, da ni tako, ne, enostavno, ful, da kar prideš na trening, malo lofoš in to je to, ne. Tako, ko si najverjetne eni postavljajo, ne. Olimpijske igre 2012, pri Sebastian Kov doma. Mogoče na obisko pri njemu na kavi, ja. Ne vem, zdaj le ti težko rečem. Ne, sej to je bil tako hec vprašanje. Verjetno je bilo v zadnjih dve leti, recimo, vsem psihično, mislim, zagotovo je bilo psihično za tebe precej težko, ampak si pa določene stvari pač uredila. Bila si tudi medijsko kar eksploatirana na začetku zaradi pač dopinga oziroma zaradi prepovedi tekmovanj, kasneje pa zaradi tvojega zasebnega življenja. A te je to motil oziroma je bilo to zelo moteče za tebe osebno kot psihično ali je bilo? A ja, sigurno na začetku, takrat leta, rečemo 2007, pa se je do tam, do zime 2008, ne vem, pa mogoče še malo poleti, ko so bile pač olimpijske igre, ampak, ne vem, jaz sem jih spremljala, na koncu mi ni bilo tako hudo, da pač nisem bila tam, ne, ampak, sigurno pa je bilo to leto 2007, 2008, najtežje, rečemo, vsaj prvih pol leta, tako da se nobenega ne želim, da bi šel čez to, ne, ker takrat je bilo res tako, da nisem niti hodila ne živeti, ne, da bi še sploh kaj videla atletko, delala s tema. Pa pa tako, ne vem, pa mediji tudi naredijo svoje, ne, malo tako kao konc z njo, ne vem, ono drugo, tretjo, pa že na konc leta me pričajo, če sem zaključila, kdaj bom uradno, mislim, mi je bilo ful tisto, sem rekla, ma ja, to pa že ne more biti tako, ne, in sem pa rekla, bom še 2008 probala. Zgura? Ja, v bistvu sem že tako vmes skozi nekaj malo trenirala, pa tako Tomo me je vedno vleko na stadion, ne, nekako. Pa sem poleti kar dosti trenirala, pa tako pol pa oktobra sem pa pol začela tako. Napolno. Ja. A težko pričakuješ prvo tekmo? Mislim, v bistvu me je tako malo treme. Ko razmislim, ko pomislim na to, no. Drugač pa, veš kaj, vem, da vse druge bolj firbe smatra, pa tisto, ko bo, no, bo tretjo.
Jaz pa vem, ne, da nekaj preveč ne smem pričakovati, zato ko... ker nisi v tistem ritmu tekmovalnem, ne, in tudi, če treniraš distance v takem, ko tekmuješ, to ni isto, ne, ali pa tudi, če narediš kako trening tekmo, še vedno ni tako, kot pa takrat, ko je res prava tekma, ne. Tako da... Ja. Se pravi, da me bo najbolj tist dan, ko bo konc tega in lahko izlaupam. A si kaj razmišljala, oziroma si si postavila kakšen cilj, da moraš, recimo, ne vem, cajt, ne vem, dva, pet, da moraš laufati, ko boš šla prvo tekmo, ali kaj? A si si tako kaj postavila? Šele zelo je zadnje dva tedne sem začela delati treninge, a pa rečem tri tedne od priprav, ko smo bili v Medulino. Da imam vedno šprinterce gor na treningu, kada delam distance. Pa da delam krajše distance v ritmu, ko se začenja pač trening za 800 metrov. Tako da zdaj zaenkrat mi gre ful dobro. Zato še saj en mesec, ne. To je tako, kot da bi jaz bila recimo mesec začetek aprila, ne, pa bi začela tekmovati junija meseca, ne. V takem sem zdaj, tako da mi gre super. Ne. V teh dveh letih so te kaj razen uradno tako kontaktirali zveze, poklicali, da bi kaj kako si ne. Te stvari? Ne. In... moram biti zdaj resno. Ne, in... če te bodo prosili, če bi te prosili, ne, recimo, zdaj je cilj Superliga, ne, slovenske reprezentance na evropskem ekipnem pokalu, verjetno, oziroma zelo, zelo verjetno, boš ti tudi naslednje leto daleč najboljša slovenska atletinja na 800 metrov. Če bi te prosili, da bi tekla za reprezentanca, oziroma bi bilo kakšni... bi bilo kaj tako, ali ne? Jaz bi tako rekla, ne, vse, to je vse stvar dogovora, ne vem. Visno kako... Maja, le, jaz sploh nisem noben mol zamerila, pač če so se oni tako odločili, so se odločili in... jaz sem že večkrat rekla tudi Tomu to, pa tako jaz sem vedno pripravljena za pogovor, jaz sem nimam, da bi bile neke zamere, ali pa ne vem, pač ljudje so taki, eni so taki, tako da pravim, kar se potiče reprezentance, če sem jaz takrat pripravljena in v formi, Bila si, oziroma si še vedno najbolj prepoznavna slovenska atletinja v svetu, imaš ogromno prijateljev med ostalimi atleti pa atletitjami, si se v tem času kaj slišala z drugimi, ne vem, Ja, jaz se slišim vedno s Kolino, vse drugače nisem imela z nobenmu tako, da bi rekla, da sem se s kako svojo konkurentko družila ali pa to. Ja, no, dobro, Kelly Holmes je bila na tvojem vlastnem imenu. Kelly je bila tlele, ja. To se zdaj bilo v okviru mitinga, ne, tudi. Pač potem, ker je imela let, če na naslednji dan je tudi valjda šla na žur, ne, se. Tako da, ok, to kdaj je drugič. Z drugimi pa, ja. S Kolinom se sliče. Ja, tako da, drugim pa tako nisem imela nikoli. Si pogrešala ta vrveš tekme? Ne. Ne. Mislim, tako, mi je kar, ko vem... Malo ti je pasal. A veš, kaj se je nekaj pogrešalo? Letos je evropsko prvenstvo v dvorani, ne, ker mi je bilo tako, nasploh dvorana meni ful leži, ne, pa še tako, konkurenca je bila bolj slaba, ne. Spaka, zelo slaba, ne. Ja, bi se dali narediti veliko, ne. Ja, tako da je bilo nekako za pogledati tudi finale približno kot v Birminghamu, ne, skoraj vse tekmovalke so bile, od Petljuk do Angležine. To ta Žirkova. Ja, razen mi dve s Brigito nismo bile, druge so bile pa vse vnitr, ne. A pol mogoče že na Doho računaš na svetovno dvorani? Vse pravim, da bom videla vse, kako bo leto šlo in potem v oktobra bom videla, a še štartam, mislim, tako, da se pripravljam za dvorano. Se pravi, oktobra se boš odločila, po te poletni sezoni? No, trenirala bom, tako, sam bom videla, bom šla za... Tako, se veš, ko pa moraš iti na priprave, moraš iti ono,
če hočeš dvorano lavati, ne moreš iti malo. Vsi smo šli letos v Španijo, pa to. Uh-huh. Ne pripravim, pa vsem. Pa moraš imeti vsaj enega, dva zraven, da trenirate stavo. Pa. Je malo drugače, ko pa se pripravim. Pa naslednji je Evropsko prvenstvo v Barceloni, na prostem, kaj je tudi fajn. Da imaš eno zlato iz Minhna, se spomnimo. Ja. Ko si... Sa ne vem, viš, koliko to tak dalje še naprej. Čaki, moram šele zdaj začeti tekmo, da lahko zmišljam pol. Čeprav me nisem, mislim, jaz vem, da če se dam en cilj za tisto normo, ko je, sigurno ne odlafam. Ampak malo te pa stiska takole pri srcu, kdaj boš ta prv, ta, za ta prvo tehmo? Malo te je strah, ali ne? Ne, si vem, lej, ali pa 25 ali pa 27, tako vem že zdaj, ne? Uh-huh. Ampak malo te je straha, ne? Kako bo? Se to, normalno, če me ne bilo strah, imelo vse en, pa brez je da treniral. Uh-huh. Se to je čisto normalna stvar. Te mora biti strah. To je pol dobro pokazati, da ti ni vse en. Uh-huh.